Včasih se v tej nepregledni množici medijskih objav pravzaprav ne znajdem. Ampak s pomočjo Clipping Map platforme in zaznamkov lahko uredim tudi to. Vsako medijsko objavo lahko kategoriziram na še dodaten način, tako da mi je hitro dostopna, da ima svojo oznako, po kateri jo lahko vedno najdem. Kako to naredim? Recimo izberemo objave zadnjega tedna, samo slovenske, in te objave označim v rubriki zaznamek. Ime zaznamka si lahko zmislim sam. Glede na naslov te medijske objave, bi sklepal, da je objava povezana z zdravstvom, zato bom dodal zaznamek zdravstvo. Kliknem Add in sistem je prepoznal to objavo pod dodatno kategorijo zdravstvo. Poglejmo še eno drugo objavo, recimo letošnji PR teater v cirkusu komuniciranja. Ta objava pa sodi pod rubriko, pod mojo interno rubriko komuniciranje. Objavo dodam pod nov zaznamek komuniciranje. Ko se bom naslednjič prijavil v Clipping Map platformo, ko bom iskal objave recimo zadnjega meseca, se bodo tukaj na levi strani pojavili tudi zaznamki kot posebna kategorija filtrov. In kadarkoli bom kliknil na tole bližnjico, bodi si zdravstvo, bodi si komuniciranje, se bodo pojavile tiste objave, ki sem jih kot take kategoriziral. Te kategorije pa potem lahko kadarkoli kasneje uporabim tudi pri vseh ostalih objavah in jih tako popredalčkam na način, kakršnega želim in potrebujem.